Začelo se čisto slučajno, se pravi kot študent sem imel priložnost sodelovati pri nekaj vrste humanitarnem projektu, ki niti ni bil humanitarni projekt. In tam sem se srečal s temi posamezniki, ki živijo, eni so bili starejši in mlajši, eni so bolj otroci zanimali, ki živijo na robu, pravzaprav pod robom. In čutil sem želje oziroma klic potem, da se udeležim. Na začetku je to imelo veliko humanitarnega dela, ampak na eni točki sem ozavestil tudi to, da študiram sociologijo v tistih časih in da me zanima antropologija in da je to mogoče združiti. In tam se je potem začelo nekaj, čemu danes rečem antropološko terensko delo, znanstvena kariera, pedagoško delo, ki je na to navezano, pa tudi vse zadeve, ki so s tem povezane, od zasebnega življenja, na katerega ima to strašen vpliv, na socialne mreže in tako naprej. Priznanje te vrste je tisto pravo priznanje. Hvala lepa.